Dobrodošli nazaj v oddajo VE Faktor, z menoj sta Boštjan M. Turk in pa Jernej Štromajer. Pogovarjamo se o volilni kampanji. Nekaj smo se zdaj povedali tudi med oglasnim blokom, med drugim tudi to, da morajo biti odgovori nekoliko krajši, ampak zdaj ima besedo Boštjan, izvoli. Ja, jaz sem hotel reči to, kolegi Štromarju odgovarjam, ne, v moji knjigi Kota 101 so popisane vse te anomalije družbe, ki jih je nujno potrebno spremeniti in popraviti. In jaz se z to, bi rekel, branjenjem pozicij starega režima, kot jih moj kolega pač uveljavlja, absolutno ne morem strinjati. Slovenija potrebuje sproščenost. Slovenija potrebuje razbitje monopolov. Slovenija potrebuje nujno privatizacijo. Slovenija potrebuje sanacijo bančnega sistema. Slovenija potrebuje eno, bi rekel, pravo revolucijo, ampak to govorim resno, revolucijo v pravosodnem sistemu. Pravosodni sistem je napravil toliko napak in se je izkazal tolikokrat za ne samo nekompetentnega, ampak se je izkazal za sistem, ki neposredno krši človekove pravice, ampak to ne govorimo o letu 45, ampak govorimo o letu tem, v katerem živimo, prejšnjem, v katerem smo živeli, se pravi v letih, ki jih živimo. In tu je nujno potrebna ena radikalna prevetritev, tu je nujno potreben nov zakon o sodstvu, recimo, da prije do tega z nekim državnim ali pa recimo parlamentarnim konsenzom, a ne? Ampak ta parlamentarni konsenz je spet, če gremo nazaj, mogoče samo pod pogojem, da ta parlamentarni monopol, ki ga ima zdaj, jaz to imenujem Združena levica, kamer štejem vas, mladi kolega, kamer štejem, bi rekel, vse ljudi z izjemo mogoče Boruta Pahorja, ki se je od te politike distanciral, ampak to, kar mi zdaj doživljamo, tega modela Slovenija še en mandat ne bo zdržala. Zato so te volitve nujne in so odločilne. Zdaj, če govorite o tem baobabu, pač odema o Janezu Janši takšno drugačno mnenje, ampak tu ni samo Janez Janša. Tu zdaj nastajajo nove politične platforme. Ne? Nastajajo mnoge politične platforme, ki se vse utemeljujejo na, bi rekel, liberalnem pogledu in na zanikanju teh partijskih monopolov, kajti to, kar vi počnete v vaši stranki SD, je pač to, da branite krčevito, na vsak način branite tisto, kar ste zadržali leta 90 in mutatis mutandis imate danes. In ta država vam ustreza, v tej državi prihajate do recimo spominjam se kolega Tomšiča, bil vaš mednarodni sekretar ali kaj, ki je kar naenkrat postal visok uslužbenc Telekoma in tako naprej. Ne? In seveda, vi imate življenjski interes, da obdržite ta model, govorite retoriko, ki seveda nima za tem, kar počnete nobene zveze, ampak tako so počeli pač tudi vaši predhodniki, nič narobe, ali, ampak ljudi bote težko prepričali. Ampak no, to zdaj to še moram. Nadaljujem debato, malo moram tudi vmes se vključiti pa neko vprašanje postaviti. Ne? Zdaj, a nimate videa podobno ali pa enako občutek kot jaz, ne? Da je v tej predvolilni kampanji izjemno veliko ideologije. Ne? Zdaj, recimo, pred kratkim smo lahko spremljali kampanjo v Avstriji, ni bilo, ok, bila so vprašanja migrantov in podobno, ampak ni bilo toliko vprašanja te gole ideologije, kot je pa nas. Ne? Zakaj pa je temu zdaj tako leta 2018? Zdaj, moramo nekaj se zavedati. Ampak res krajši ideologija ja. Ni samo debata partizani domobranci leto 45. Ali. Ideologija ni samo odnos do te pretekle zgodovine ali pa kaj druge. Ideologija so ekonomsko in družbeno vprašanje. Ne? Ali bomo dovolili istospolne poroke, ali bomo imeli neoliberalno gospodarstvo, ali bomo imeli gospodarstvo, ki bo delalo v dobrobit ljudi. Ali je to vprašanje ideologije, ali mi izpolnimo obvezo do Evropske unije, pa moramo predati novo Ljubljansko banko, ali ne? Ali je to ideologija ali kako? Ne, se ne gre za to ideološko, da bomo spoštovali pravni red. Seveda bomo spoštovali pravni red. Ali so socialni demokrati, ste vi za to, da se spoštuje zaveza, ki smo dali Evropski uniji, da se poda NLB ali ne? Ste vi za to ali ne? Ne, oni niso zato, ker pač tem zgubijo, ker zgubijo pač vse svoje privilegije. Ne? Tudi niso zato, da prodajo Telekom, ker zgubijo pač vse svoje privilegije. Zadeva je popolnoma jasna, samo logično jo je potrebno pogledati. Ne? In neoliberalizem, poslušajte, kaj pa vi govorite, odkot so pa iPhone, odkot so pa računalniki, odkot so pa letala, odkot so pa avtomobili, odkot so pa baterije, so iz dežele, ki je najbolj neoliberalna. Kje pa je najvišji standard na planetu, kje je najvišji GDP na prebivalca, v deželah, ki so najbolj liberalne.
vprašanje, kje ljudje najbolj živijo na tem planetu, kje ljudje najbolj živijo na tem planetu, v Venezueli, v Severni Koreji, v državah, kjer vladajo modeli, ki jih vi promovirate? Ne. Ne. Ne, ljudje so v Združenih državah Amerike, v Franciji, v Nemčiji, v deželah, ki slonijo na tem, kar vi pač zdaj dobesedno psujete, a ne, kot neoliberalne. S tem, da pri vas nihče v vaši stranki, do zdaj to je moj žalosten vtis, ampak zelo žalosten, sploh ne ve, kaj je to neoliberalizem. To je kar nek bav-bav, tako kot je bil notranji sovražnik ali pa karkoli. Ne? Ampak zdaj, zavedajte se, je, ja. Glejte, tale vaša pogled na neoliberalizem, ki je ekstremna oblika ekonomskega liberalizma, ki ima fetišizacijo, da bomo s trgom vse urejali in da je najboljši način, da urejamo medsebojne odnose z nevidno roko, kjer bo seveda najšipkejši tepen po glavi, zagotovo ni pravilna rešitev. Zdaj, napadi na socialne demokrate zato, ker so ena redkih stran, ki zna dobro upravljati tudi z državnim premoženjem, za razliko od vlad, katerih je sodelovala SDS in pa Desnica, ki je Marjana Podobnika dala za čelo uprave Telekoma, kaj pa vsa korupcija, kaj pa Rotnik, oprostite, prosim. Rotnik je kandidiral na listi Slovenske ljudske stranke, toliko že lahko Desnici. Zdaj pa, če lahko gremo naprej. Kaj pa Katičeva? Katičeva je pa aktualna ministrica za obrambo. Zdaj pa, če pogledamo, da se vrnemo vprašanje, kje so najbolj razvite države. Najbolj razvite države so tiste, ki imajo socialdemokratske politike. Nemčija je danes uspešna zaradi reform, ki jih je naredila Schröderjeva vlada, pa bi bila še bolj uspešna, če tiste ne bi šle v smeri tretje poti. Nemčija ima CDU-CSU politiko. Ki je v veliki koaliciji z socialdemokrati. Dajte pogledati, kdo je v vladi Nemčije. No. Ampak dajmo se še nekaj zvedeti. Komaj so šli socialni demokrati v vlado, pa zdaj vidim po zadnjih aketah jih Nemška nacionalna stranka AFD že prehiteva. Ne? Ja, ampak zakaj? Zaradi neoliberalnega obrata določenih socialdemokratskih strank po Thatcherevi in Reaganu. Ne? Daleč najboljše se je živelo na tem planetu, oziroma življenjski standard se je najbolj izboljševal, ko so izvajale se socialdemokratske politike. Naj bo to New Deal v ZDA, naj bo to ustanovitev NHS v Veliki Britaniji, naj bo to Mitterrand v Franciji, malo se bomo vrnili v Slovenijo, no, pa v slovensko volilno kampanjo. No. Zdaj, ko govorimo okoli radikalnih strank, ne, zdaj, pa jaz je ene tu, bom rekel takoj obvestil SDS oziroma Janeza Janšo, pa te bom jaz vprašal, kakšno je pa recimo tvoje mnenje okoli radikalnosti, okoli recimo te stranke, ki je zdaj nastala Janka Weber, jaz sem prebral osnutek njihovega programa, mislim, da včeraj sem ga prebral in sem videl, da oni zagovarjajo družbeno lastnino. Pri nas je ustavno zajamčena zasebna lastnina, kar pomeni, da so oni že praktično zunaj ustavnega loka in bi tako rekoč mogli biti prepovedani. Pa me zdaj zanima, so oni radikalna stranka ali ne? Kolega Weber je imel kot dolgoletni poslanec več kot dovolj časa, da bi vprašanje nacionalizacije oziroma liberalizacije družbenega kraja. Ne, govorim o tem, če je nekatera stranka zdaj predlaga vrnitev družbene lastnine, pomeni, da je izven ustavnega loka in bi tako rekoč mogla biti prepovedana. Okay, zdaj, po definiciji, če politična stranka predlaga neke spremembe ustave, to še meni, da to nezakonito. Tudi SDS predlaga spremembo volilnega sistema, ki je ustavno določen, pa to zdaj ni protiustavno delovanje. Ena je neki mehni košček političnega sistema, druga je pa lastnina zasebna ali pa družbena. Kraja družbene lastnine, ki se je zgodilo tudi pod LDS in tudi pod desnimi vladami, ki so bili takrat, Demosovo vlado, je bil problem. Je pa res, da je kolega Weber imel kot poslanec več kot dovolj časa, da bi na to opozoril in kot mu je že doktor Ule povedal, so to neki procesi, ki so žal v določene mere irezibilni. Zdaj pa, ali mi želimo družbeno lastnino gledati kot nek relikt socializma? Zagotovo to ni pot naprej. Ne? Lahko pa govorimo o skupnosti lastnini, zadružni modeli, korporativno upravljanje državne lastnine. Tako da, če se pa vrnem na napade recimo na socialdemokrate. Socialni demokrati so edina stranka, ki so uspeli narediti tudi sam prehod v normalno evropsko stranko. Socialna demokracija je spoštovana, ugledna članica evropskih socialnih demokratov, za razliko od Janševe SDS, ki je začela kot socialdemokratska stranka, ironično Jože Pučko. In Jože Pučko bi se danes obračal v grobu, če bi videl, kakšno politiko izvaja Janez Janša. Da vas napadajo drugi, lejte, to je zelo, zelo neprepričljivo. Vi stalno napadate, zdaj tega Janeza Janša ste si postavil za nekega, ne vem kaj, ne, ker ampak to, vi stalno jaz poslušam zelo pozorno, ker ste mlajši od mene, ampak vi stalno napadate. To je toliko agresije. Sem se spomnil na Hitlerja, ne vem zakaj. Če se začel govoriti, sem se spomnil na Hitlerja, ne vem zakaj. Dejte malo. Ne morete, hočem reči, ne morete s tem, da stalno napadate, vzbujati vide strpnega človeka, ki se zauzema za neko daljnoročno rešitev, ki bo v dobrobit vsej skupnosti. To je problem. A bi lahko odgovorite na vprašanje, zakaj toliko ideologije? Jaz se pač ne pristajam na to, da je vprašanje podaje nove Ljubljanske banke stvar ideologije, mislim, da to bo stvar nekih parcialnih interesov. Ne? To tle, tukaj se zdaj strinjam z Boštjanom, ker prej to rekel, ampak zakaj toliko ideologije leta 2018 v predvolilni kampanji?
Ete, jaz sem vesel, da se v tej predvolilni kampanji ne pogovarjamo o partizanih pa domobrancih. Upam pa, da se bomo pogovarjali o socialnih in ekonomskih vprašanjih, kjer je drugim tudi o tem, ali bi država bila v stiku z ideologijo. Jaz mislim, zato ker se Slovenija, ko ima pač levica dvotretinsko večino, si je pač umislila tako imenovano združeno levico, ki stalno ideologizira, ne, in usiljuje pač diskurs, ki je popolnoma preživet in ki je za večino Slovencev, ki so normalni, hvala Bogu, popolnoma nesprejemljiv. Ampak je, ne, pogledaj, recimo, ti bom citiral, ne, ti bom citiral, prej si omenil urbanizacijo in tako dalje, pa očitev to Janša, pa ti bom citiral Mateja Avbla, ne, profesorja pravo, ne, zdaj, zanj ga pač ni mogoče reči, da je človek Janeza Janša, ampak on pravi, da pravzaprav levica pa nas v Sloveniji počne to, kar počne Orban na Mađarskem. To je popolna neumnost. Levica nima privido in ne uporablja teorije zarote za svoje krivice. Uporablja sovražni govor. Pri nas je 90% ali 95% sovražnega govora patentiranega na račun tranzicijske levice in na račun ljudi, ki se pojavljajo v njenem imenu v medijih. Se ste vi tudi omenil, proste, kato talibane, to je noter v posnetku, se sem vas slišal. A je to sovražni govor? A je po vajnem mnenju sovražni govor? Recimo naslov članka, ki ga je prejšnjo nedeljo objavil Marko Crnković, zaustavite stekle pse desnice. Nedvomno, samo Marko Crnković je bil plačan za to, ne, se ta članek ni napisal, on ta članek samo pač dal in ga je pač podpisal. Seveda, to je sovražni govor. To bi moralo pa sodišče preganjati, ne. No, zdaj, a je možno, recimo, da bi se v večeru pojavil članek z naslovom zaustavite stekle pse levice? Ne, ampak jaz sem to napisal. Veste, kdo je govoril zaustavite stekle pse? To je govoril Višinski na stalinističnih procesih. Dokumentirano. No, predvsem je to slovensko politični jezik spravila spomenka Hribara, ne, iz Demosovih krogov. Ja, pa ne stekle pse, pa ne, ne. Ja, predvsem je treba paziti te radikalne napade. Spomenka Hribar je govorila o zaustavite desnico. To hočem povedati. Spomenka je pred leti napisala zaustavite desnico. Okay, ja, za veliko noč 92. Razumemo, sprejemamo, smo demokrati. Kako je pa možno, da potem se stvar tako radikalizira, da nekaj let kasneje kolumnist Crnković napiše, k temu doda, ne zaustavite desnico, ampak zaustavite stekle pse desnice. To je po mojem problem. SDS je bila stranka, ki je bila nekaj trenutki ponudila partnerstvo razvoj, kateri se je pridružili tudi Pahorjeva združena lista takratno, oziroma takratni socialni demokrati. Danes je pa ta stranka radikalna, z njo se ne da normalno pogovarjati. Njeni pripadniki so najbolj zvesti vojaki svojega ljubljenega vode. Se strinjate s tezo Marka Crnkoviča, kar zdaj govorite? Mislim, da Slovenija zagotavlja neživimo urbanizacijo. Da govorite sovražni govor. To je zame najbolj groba oblika. Vi bi se mogli kot politiku tega distancirati, sploh če kandidirate na volitvah. Vi bi morali reči, to je sramota slovenskega žurnalizma. Jaz ne bom komentiral slovenskega žurnalizma. Kako se je ravno kar ste ga? Ravno kar ste rekel, da Janez Janša, implicitno ste govoril, si to zaslužil. Kaj ima to veze s slovenskim novinarstvom? Slovenski novinari bojo sami si, imajo društvo novinarje, imajo často razsodišče, nisem jaz tisti, ki bom sodil, kdo sem jaz. Je pa treba povedati, ne? Ene stranke, predvsem socialni demokrati, smo naredili prehod v napredne evropske stranke. Ne? SDS se pa radikalizira in hodi nazaj. Čakaj, pa to ste zdaj povedal že desetkrat, jaz nisem odvetnik SDS-a, jaz nimam z SDS-a nič, stopil sem iz Vseeno bi prosil, da je čim manj tu strankarskega navijanja. Zdaj, dajmo govoriti o volilni kampanji, pa ne toliko navijati za lastne stranke. Vprašamo, ali je v taki okoliščina, kot smo zdaj vidimo tole debato, sploh možno, da se pa nas pogovarjamo o recimo veliki koaliciji, tako kot so se recimo pogovarjali v Nemčiji, pa so jo konc koncev tudi naredili, ne? Med desnico in med levico. Aj, to samo v Nemčiji je bistvena razlika, ne? V Nemčiji je demokratična. Samo 3 minute še imamo do konca. Ja. Za Nemčija je demokratična, svobodna država, v kateri je lahko pač združevanje interesov. Pri nas je pa pač monopol in velika koalicija bi bila samo pač en figov list. Najbrž bo šla NSI v to veliko koalicijo, to tako se že ogrevajo, tako napovedujejo. Ker je premehna stranka. Ne? No, ali pa recimo, da bi šel Srpentinšek, to je tudi možno, ne? Da bi Srpentinšek in NSI pač napravili eno veliko koalicijo, ker fantje so pripravljeni, to je pač očitno, ampak to bo tako kot s krščanskimi demokrati. Jaz sem bil zraven leta 94, bil sem celo funkcionar in sem na lastne oči videl, kako je ta prva, recimo, zamišljena velika koalicija popolnoma propadla in to je pač v teh razmerah je to utopično.
Ja, ampak utopično je predvsem zato, ker v Sloveniji nimamo močne CDU ali pa CSU, kot je v Nemčiji, ampak je v bistvu SDS bliže alternative for Deutschland, se pravi neke radikalne stranke. Zdaj, za veliko koalicijo ti mora biti določeni družbeno-ekonomski pogoj. Jaz mislim, da bi Slovenija predvsem rabila neko četrto pot, če želite, neko levo-zeleno, levo koalicijo, progresivno zavezništvo po zgledu New Deala, po zgledu aktualne portugalske vlade. Zakaj tukaj rečeš levo? Zakaj recimo rečeš liberalno, na primer, tretjo pot? Prišli za svojo fetišizacijo nevidne roke in prostega trga kot edinega merila za urejanje družbenih in političnih in ekonomskih odnosov, ki pa seveda zgrešena, ki je dokazano zgrešena. No, prosti trg je seveda dokazano edino merilo za urejanje ekonomskih odnosov. Ja, mogoče 30 let nazaj. S planskim gospodarstvom. Zdaj ste prišli do regionalne interče, ki sta se dokazano neuspešno soočila z družbenih vidika. Zdaj, seveda bo zdaj prišlo od tega, da imamo 99% tistih, ki nimajo toliko in pa 1% elite, ki ima četrta, več. Živimo čas četrte industrijske revolucije. V času četrte industrijske revolucije je ta retorika popolnoma odveč. Popolnoma odveč. Ker so ta razmerja iz tretje industrijske revolucije ali pa druge, o kateri vi govorite in iz katerih izhaja vaš mentalni horizont, popolnoma preživeta. Si ne moramo pomagati. Ne, jaz mislim predvsem, da ste vi obtičali tam nekje v 90-ih in še zdaj ste v demosovih krogi in mislite, da bomo samo zredirali vse, kar se je zgodilo pred tem. Govorimo o četrti industrijske revoluciji. Ja, jaz razumem četrto industrijsko revolucijo. Kdo so ljudje, ki so danes v najbolj naprednih startupih, ki so danes najbolj odprti v svetu? To niso ljudje, ki svarijo pred zlobnimi tujci. To so ljudje, ki živijo v globaliziranem svetu in ki sprejemajo Spoštovani Boštjan, zdaj prišli smo do konca, daj, zato prekinjam. Sedaj bi vam še naprej poslušal. Žal, moram se zahvaliti za vajen prihod. Debata je bila čudovita, upam, da jo bomo kdaj nadaljevali v podobni sestavi čez nekaj tednov. Daj, gledalci, prišli smo do konca, gremo na oglase in se potem vrnemo k ničnemu programu Liste Marjana Šarca.